Pardon, kolegica, se upravičujem, a lahko za trenutek nekaj nujnega vprašam svoje dijake? Jure, danes sva v gimnaziji, v kateri vi snemate, oziroma ste zdaj že skoraj posneli novo vojo serijo, gospod profesor. Ti mi lahko kaj več poveš o tej seriji, ne? Govori o gospodu profesorju, Samo Demšar, kaj igram jaz. Živjo, Samo Demšar. Klaudija, ja, jaz me veseli, da ste se mi predstavili. In njegovih učencih. Vsako epizodo se nekako srečamo z, recimo, z težavo od njegovega dijaka in on to vedno nekako na nek tak svoj nekonvencionalen, zelo poseben način, on to vedno rešuje. Ti si moj džoker. Spet. Super si. Mir se malo preveč zaplete v življenju teh dijakov, zelo je zabrisana meja med kdaj je profesor, kdaj je prijatelj, kdaj je že neko skor starševsko vlogo prevzame. Vse je v redu, gospa Tauber. Rok je ok, to je sam Lučka, bi se pa rad fant nekaj pogovoril z vami, tako da tle lega mata, pa nas videnje. Kva? Ne, ne. Vi ste me povlekel sem učitno, se hočete vi pogovarjati. Po tvojem mnenju, da je učitelj toliko pleten, da je v bistvu na nek način njihov prijatelj, se ti to zdi ok, ali bi on mogel biti bolj strog? Najbolj me je prepričal, če je imel človek, profesor, učiteljca, kakorkoli, če je imel rad tist predmet, ki ga je učil, se mi zdi, da je imel en tak poseben žar v očeh. In pol to me je nekako najbolj pretegnal. Ne zdaj nek, v fuzbol gleda zvečer skupaj. Kakšen si bil pa ti srednješolc? Jaz sem hodil na gimnazijo Ledina, sam Ledinci. Kaj pa, če bi mi Roka na Ledino prepisali? Čist klasično, ko sem imel tam... Nikoli nisem imel kakšnih popravnih izpitov ali pa... To sem že nekako, toliko sem se že pomatral, ampak nisem štrlev iz poprečja. Ne. Tudi sem imel kakšno neopravičeno uro, pa tako vse. Klasika. Zelo klasično, je. Kako pa so se izkazali vsi te igravci, ki igrajo dijake? Eni so mlajši, mislim, da je najmlajši, star 15 let, pol so tam velik 23. Poslušaj me, Rok. Tvoja mama, tvoja biološka mama ni važna, Rok. Kaj ni važna, ste ga spet kaj pili? Ta mali so pa so ful so duhoviti, ful so željni se učiti. V bistvu v resnici, kolikor so stari, so mega disciplinirani, kar se tiče filmskega seta, ki zna biti zelo naporen. In se mi zdi, da super razumejo svoje vloge in da je vsak od njih še dodal nekaj več. No. Zelo so simpatični, res. Zakaj gledati serijo Gospod profesor? Kaj lahko pričakujemo? Po mojem, vse v Sloveniji je zelo veliko ljudi, ki ima ful radi domače vsebine, tako da sigurno vsi taj ljudje. Jaz upam, da bo tudi mlajši gledali to serijo. Se mi zdi, da bo zabavna, da bo dinamična. Ima tudi take čista prave dramske momente. Kaj to, kdo je to? Jani. Najin prvi sin. Jaz mislim, da je en tak format za celo družino.